27. triatlon je klenih v idealnem sončnem vremenu. 32 peklenskih kilometrov, 130 tekmovalcev. Imamo veliko tudi bivših športnikov ali pa še celo sedanjih športnikov, kot je recimo Janez Marič, nas biatlonc, pa kajakaši se odeležujejo, gorski tekači, tudi gorski kolesari. Prvih 8 kilometrov so najhitrejši veslači. Član reprezentančne kajak vrste povede kolesarje v gorski vzpon. Tekmovalci so kleni. Kateri del telesa najbolj boli? Roke, noge? Nič. Kateri je najbolj naporen del tega triatlona? Zame meden. Kaj pa najbolj boli? Tudi kaveljci in korenine starejših rodov niso za staro šaro. Kaj je bilo bolj, veslanje ali kolesarjenje? Veslanje. Kaj pa kolesarjenje, napor za mladci? Ja, najtežje kolesarjenje, pol tek že gre. Kolo je pa najtežje. Med 30 tekmovalkami so izstopale jeklene mamice. Ta je bila že velikrat na triatlonu Neža, tudi Lučka pa itak športnica že odprej. Ker ima eno deklet ima enega otroka od lani, eno ima dvojčka in eno ima trojčke. Trojčice trenirajo skupaj, si pomagajo in tudi pomagali bo tem nedonosenčkem. Glede na to, da ima Teja še tekmo z očkom oziroma z možem, mislim, da imamo mi dvojno rivalstvo. Ajde, Teja. Evo, a lahko navijamo. Daj, Teja. In medtem, ko so se podali na tekme v Kriber, je eden vendarle priznal. Pa kaj je najbolj naporno za vas? Kateri del? Pivo na konec pol.